Dividenda tako znaša 3,08 evra neto. Izplačilo dividende, ki v celoti znaša praktično 134 milijonov evrov, bo Krka izvršila 23.7.2020 in posamezniki bodo v roku dneva ali dveh prejeli dividendo na svoj račun. Na skupščini so obravnavali poročilo o poslovanju Krke v minulem letu, ki ga je ta sklenila z najvišjim dobičkom in prihodki doslej. Mi smo v letu 2019 povečali prodajo za 12% in je znašala skoraj 1,5 milijarde evrov in imeli smo dobiček v višini dobrih 244 milijonov evrov neto. V novomeškem farmacevtu so se za razliko od nekaterih drugih podjetij kljub negotovosti ob širjenju koronavirusa odločili za izplačilo dividend. Povpraševanje po Krkinih izdelkih se je namreč zaradi epidemije okrepilo in se v marcu umirilo. Obenem so v prvem četrtletju letošnjega leta v podjetju povečali prihodke od prodaje in čisti dobiček. Rezultati poslovanja v prvem polletju tega leta so torej spodbudni. Ko Krka beleži povečanje prodaje za 6%, prodaja je znašala skoraj 802 milijona evrov in pa povečali smo dobiček, čisti dobiček po plačilu davka za 15% in znaša 160,3 milijona evrov. Na seji so sicer izvolili tudi nadzorni svet za prihodnje petletno obdobje in sicer Mateja Lahovnika kot novega člana ter dozdajšnje člane Borisa Žnidariča, Julijano Kristel in Jožeta Mermala.